Berilo iz knjige Beroka Izaija. Čujte Gospodovo besedo, sodomski knezi, prisluhni postavi našega Boga, pomorsko ljudstvo. Umijte se, očistite se, odpravite svoje podobne dejanja izpred mojih oči, nehajte zlobno delati. Učite se dobro delati, skrbite za pravico, pomagajte za tiranemu, prisluhajte pravico siroti, branite pravdo vdove. Pridite, pravdaj mi se, govori Gospod. Če so vaši grehi rdeči kakor škrlat, bodo beli kakor sneg. Če so rdeči kot žame, bodo beli kakor volna. Če me hočete poslušati, boste uživali dobrine zemlje. Če pa nočete in se upirate, vas požre meč. Gospodova usta so govorila. Zaradi tvojih daritev te ne grajem, saj tvoje žgalne daritve so vedno pred menoj. Ne jemljam iz tvoje hiše telička, ne kozlo iz tvojih čred. Kdor prav je, da bo videl Božje sreličanje? Kaj naštevaš moje zapovedi in jemljaš mojo zavezo v svoje usta? Ti, ki sovražiš strahovanje in si moje besede nečeš zagrtati. Kdor prav je, da bo videl Božje sreličanje? To si delal in jaz bi naj močal. Grajem te in to ti stavim pred oči. Kdor daruje hvalno daritev, me časti in kdor pravo hvalno pokaže v Božje sreličanje. Kdor pravo je, da bo videl Božje sreličanje? Svetega Evangelija po Mateju. Slava tebi, Gospod. Takrat je Jezus spregovoril množicam in svojim učencem. Mojzesovo stolico so zasedli pismouki in farizeji. Vse torej, kar vam porečejo, držite in izvršujte. Po njih delih pa se ne ravnajte. Govorijo namreč, pa ne delajo. Vežejo težka in neznosna bremena, ter jih nalagajo ljudem na rame, a sami jih še s prstom nočejo premakniti. Vsa svoja dela pa opravljajo zato, da bi jih ljudje videli. Napravljajo si namreč širše molitvene jermene in povečujejo si na oblekah obeske. Radi imajo prva mesta na gostijah in prve sedeže v shodnicah in da jih ljudje pozdravljajo na trgih ter kličejo učeniki. Vi pa se ne dajajte klicati z imenom učenik. Zakaj eden je vaš učenik? Vi vsi ste pa bratje. Tudi ne kličite nikogar na zemlji oče. Zakaj eden je vaš oče, nebeški? Tudi se ne imenujte vodniki. Zakaj eden je vaš vodnik, Kristus? Kdor je največji med vami, vodi vaš strežnik. Kdor se bo poviševal, bo ponižan, in kdor se bo poniževal, bo povišan. To je Kristusov evangelij. Amen. Večer v tem tednu v času misijona, tudi danes razmislek o tem, na kakšen način, kako biti Jezusovi prijatelji. Potem, ko smo z kom že stkali prijateljstvo, ga vzdržujemo tako, da smo z njim v pogovoru, v komunikaciji. Ker vprašajte svoje otroke in svoje vnuke, na kakšen način so danes v stiku prijatelji med seboj. Z raznimi sodobnimi sredstvi tudi, čeprav to veliko krat se dogaja tudi, da so veliko lažje v stiku z nekom, ki je zelo daleč,
se z njim tudi pogovarjamo ali z drugo besedo rečemo, da molimo. Velika nevarnost sodobnega človeka je v tem, da bi svoj pogled upiral samo v to, kar je tukaj in sedaj, da bi v polovici dela za več in za čim bolje svojega pogleda ne bi več oziral, upiral k višku. Nekoč se je kmet oziral proti nebu, prosil dežja, prosil sonca, danes pa mnogim takšna misel več ne pride. Imamo namakalne sisteme, imamo sušilne naprave, marsikaj je omogočila tehnika, tudi to, da je pripomogla pri izrivanju Boga iz človekove zavesti. Nevarnost je v tem, da bi človek ob svojem delu, ob svojem ustvarjanju se počutil stvarnika, pozabil pa na to, da je samo stvar, torej ustvarjen od Boga. In lahko se vprašamo, koliko takšna miselnost prodira tudi v naše krščansko življenje. Ali nismo tudi mi v nevarnosti, da bi svoj pogled upirali samo v vodoravno, v to, kar je tukaj in sedaj? Ali nismo v nevarnosti, da nas bolj mikajo jasni obrisi tega, kar se vidi, kar lahko ustvarjamo z delom svojih rok in svojih misli, razuma, kot pa da bi se prepustili prodiranju v nas prostranega obzorja tega, kar ni samo od tukaj, kar ni samo tukaj in kar ni samo zdaj, da bi dopustili, da bi v nas prodiralo Božje, Bog sam. Če se razgledamo nekoliko po svetu, lahko opazimo, da danes pogled proti nebu, proti Bogu, za mnoge ni več na mestu. V naše življenje se to naseljuje v meri, v kolikor dopuščamo in se zanašamo zgolj na delo svojih rok. Zaupamo v svoje načrtovanja, predvidevanja. Vendar, kako hitro se lahko zavedi zavemo, da vse pa le ni odvisno od nas. Naj se še tako trudimo in si prizadevamo, le zemljo lahko pripravimo, jo razrahljamo, posejemo in posadimo, morda še zavijemo, kaj več pa gre mimo naših prizadevan in napor. V eni sami noči mogočno drevo, ki se je prej zdelo skoraj, da neuničljivo pade na tla zaradi ledenega pohlepa. Ko v naravi vidimo, kako kokoš pije vodo, vidimo, da po vsakem pozirku dvigne glavo proti nebu. Kaj pa človek, kaj pa ljudje? Ali lahko živimo brez misli na Boga, brez povezanosti z njim? Sveti Janez Damaščan je zapisal: molitev je povzdigovanje duha k Bogu ali k prošnjem Bogu za ustrezne dobrine. Sveti Avguštin pa je to zelo preprosto in jedrnato povedal: človek je pred Bogom berač. S tem odkrivamo tisto najpomembnejšo, najbolj temeljno držo, s katero se približujemo Bogu, to je ponižnost. Jezus nam je dal zelo dragocen in zgovoren primer tega, ko je spregovoril o molitvi farizeja in cestninarja v templju. Poznamo tisto njegovo pripoved, kako se je farizej postavil v tempelj in se pohvalil: Bog, hvala ti, ker nisem kakor drugi ljudje, pogrešnjaki, kriminalci, nečistniki in tako naprej. Postim se dvakrat na teden, desetino dajem od vsega, kar dobim. Po drugi strani pa je bil cestninar, za katerega zapišejo evangelist Luka, še oči ni upal povzdigniti k nebu in je rekel: Bog, usmili se mene grešnika.
Ker smo vsi nepopolni, grešniki, je prav molitev tisto, s čimer se hočemo spremeniti. In prvi korak k temu je priznanje svojega položaja, iskren pogled v svoje srce, torej poniznost. Svoj cestninar je šel opravičen na svoj dom, beremo tistem roku. Njegova molitev je dosegla na men, svoj odnos z Bogom je uredil, pa čeprav je na zunaj pred ljudmi še vedno veljal za grešnika, za tistega, pred katerim se je treba izogibati. Jezus hoče povedati, da je bistvenega pomena in zato najbolj pomembno, kaj je v človekovem srcu. Od tam prihaja namreč zlo, jeza, lakomnost, nečistost, pa tudi dobro in plemenito. Od dobrega srdu srca se prepozna resnična vrednost tistega, od katerega je ta psa izšel. Pa čeprav človekovo zunanjost na prvi pogled temu ne pritrjuje, kakor cestninarjeva. Kako staro drevo, skrivenčeno, ob katerem ne bi pomislili na kaj dobrega, vendar lahko daje okusen in bolj sočen psa, kot marsikatero lepo raščeno mlado drevo. Že v stari zavezi po preroku Jeremiju Bog toži nad svojim ljudstvom takole. Se je moje ljudstvo storilo dvojno hudobijo, zapustili so mene, studenec, žive vode in si izkopali kapnice, razpokane kapnice, ki ne držijo vode. Ko svetopismo hoče povedati, odkot prihaja človekova molitev, najpogosteje omenja srce. Katekizem katoliške cerkve takole zapiše. Srce je prebivališče, kjer sem, kjer prebivam, po semitskem ali svetopisemskem izražanju, kamor stopim dol v svojo globino. Srce je naše skrito središče, ki ga naš um in drugi ljudje ne morejo razumeti, sam Božji duh ga mora preiskovati in spoznavati. Le s pogledom v svojo najglobljo resničnost more človek tkati svojo povezanost z Bogom, le tako more Bog postati središčna os človekovega življenja, okoli katere se vse vrti. Ko se to zgodi, postane Bog človeku najtesnejši prijatelj. Človekovo prijateljstvo z Jezusom človeka spreminja do te mere, da more končno postati bolj on sam. Prijateljstvo z Jezusom človeka ne posrka vase do te mere, da bi ga izničilo ali mu oduzelo, kar človek je, ampak človeka napravlja bolj polnega, da je z večjo resničnostjo to, kar je. Da bolj spozna samega sebe, kaj ni to čudoviti dar molitve. Kar v molitvi hočeš darovati Bogu, v resnici v odlični meri prejmeš ti sam. Zato molitev ne le, da ti kaj jemlje, ampak nam ogromno daje. Seveda, darovani čas, volja, vodenje, to je neka naša naložba, vendar pa se nam vrača v neizmerljivi meri. Sveti Avguštin je zapisal po spreobrnjenju tisto čudovito svojo molitev, bi lahko rekli. Pozno sem te vzljubil, lepota, večno davna, večno nova, pozno sem te vzljubil. In glej, bil si v meni in jaz sem bil zunaj in tam sem te iskal, ne lep sem te iskal, sem se gnal za lepimi stvarmi, ki si jih ti ustvaril. Z menoj si bil, jaz s teboj ne. Daleč od tebe so me držale stvari, ki bi sploh ne bivale, ko bi v tebi ne bivale. Vabil si jih klica
prebil si mojo ljubota. Bliskal si in žarel in pregnal si mojo slepoto. Sladko si mi tehtel in srkal sem tvoj bom, po tebi poprnim. Okusil sem te in sem te lačen in žejen. Dotaknil si se me in zagorel sem po tvojem miru. Kdor je pri meni, je pri ognju. Nekateri razlagalci svetega pisma pravijo, da je to eden od Jezusovih izrekov, ki pa ni dokončno prišel pod končno različico evangelijo, kot jih poznamo danes. Bil pa je zelo dobro poznan ta izrek v prvi krščanski cerkvi. To velja tudi za svetega Avguština. Kdor je pri meni, je pri ognju. Učenec je nekoč vprašal svojega učitelja, kdaj bom zares vedel, da moja duša trepeni po Bogu. Bila sta v vodi in učitelj ga je nenadoma potopil v vodo in ga nekaj časa držal v vodo. Potem pa ga je vprašal, zakaj pa si sedaj tako krivil z rokami? Kako neki, je rekel učenec, se mi je primankovalo zraka. In učitelj mu je razložil, ko si boš tako zelo želel Boga, kot si si ravno kar zraka, potem bo tvoja duša resnično hrepenila po Bogu. Bog ne torej postane tista središčna os našega življenja, zrak, ki ga vdihavamo, voda, v kateri plavamo. Na nekem gledališču na Daljnem vzhodu se je razbesnela udarna nevihta. Potniki so pritekli na krov letala, ki je bilo že čisto na tem nebu vzletelo. Mož izmed članov posadke je zaprl težka vrata trupa letala. Tedaj so potniki skozi okno zagledali nekega moža, ki je tekel in se na vse načine skušal zavarovati pred silnim dežjem. Ko je prišel do letala, je začel trkati in udarjati po vratih, naj ga vendar spustijo vnutra. Stevardesa mu je znamenje rok skozi mehko okno dala vedeti, da je prišel prepozno in naj se raje čim prej umakne, da bo letalo zdaj vzletilo. Mož pa je še bolj razbijal na povrati, na kar mu je stevardesa odgovarjala, da ni mogoče prepozno. Ko je mož še bolj razbijal povrati in rotil naj mu odpre, se je stevardesa le pomrčala in odprla vrata. Ob pogledu na moža je ostala odprtih ust in oči. Mož pred njo je bil pilot tistega letala. Kaj nam pove ta zgodba, ne pusti na vzletni stezi svojega življenja pilota. Brez pilota naše življenje, naše potovanje, ne le da nima prave smeri, ali ima sploh smisel. Brez tega smo izgubljeni. Če morda opažamo, da plovilo našega življenja premetava zdaj sem, zdaj tja, nam Bog vedno znova daje priložnost, da odpremo vrata in skozi ne spustimo tistega, ki bo plovilo našega življenja pravilno usmerjal in vodil. Jezus pravi v zadnji knjigi svetega pisma, stojim pred vrati in trga. Na tebi je, ali ga spustiš noter in mu odpreš. Prav z molitvijo torej odpiramo vrata svojega srca, da more van stopati on, ki je ustvaril, da more vstopiti v svojo lastnino. Evangelist Janez v samem začetku svojega evangelija zelo jasno pove o besedi o Jezusu. V svojo lastnino je prišla, toda njeni je niso sprejeli. Pogled zgolj v horizontalo na to, kar je na svetu, kar je okrog mene, bi lahko tako zamegli pogled in zamašil ušesa,
da ne vidim, da prihaja Gospodar in da ga ne slišim, ko trka. Vedno preteča nevarnost, da tudi danes v svoji lastnini, v mojem srcu, ne najde mesta zase. In sklenem še s tole anekdoto, zgodba. Pripoveduje o nekem judu v času izraelske služnosti v Egiptu, ko je rešil življenje egiptovskemu faraonu, ukrotil je kačo, ki ga je hotela ugrizniti. Faraon mu je v zahvalo dal možnost, da si sam izbere nagrado, plačilo za to pogumno dejanje. Ni hotel ta sužen prositi zase ali za sorodnike, da bi bil oproščen plačanstva, ni zahteval zase kakih materialnih koristi. Prosil ga je nekaj, kar se je celo faraonu zdelo nenavadno. Prosil ga je, da bi mladi hebrejski sužnji imeli vsak dan 2 uri prosto, da bi lahko molili in se učili. In potem je mladini razložil. Ljudstvo, ki obrača misel na Boga, ne bo nikoli ljudstvo sužnjev. Kajti, mogoče je usužniti telo, ni pa mogoče usužniti duha. Pomeni, da prav po molitvi k nam prihaja tista prava svoboda, po kateri zelo hrepenimo in si je želimo. Po molitvi postajamo Božji prijatelji. Naš Bog z nenehno dobroto varuje svojo cerkev, da bo vedno v službi človeka in resnice. Prosimo, da slišiš nas. Daj nam Gospod moči in poguma, da bi se že v osmem času očistili greha in se z očiščenimi srci srečali s starim Jezusom. Prosimo, da slišiš nas. Mnogi okrepi med nami trpi, Gospod odkriva moči, da bi videli sočloveka v stiski in mu pomagali nositi težo bremena. Prosimo, da slišiš nas. Gospod, daj zakoncem prave ljubezni, da bi se vedno odločili za življenje in da bi vsakega otroka sprejeli kot Božji dar. Prosimo, da slišiš nas. Daj našemu narodu duha edinosti in medsebojne sprave. Prosimo, da slišiš nas. Zdrava družina je temelj in obrambni zid vsakega naroda. Daj, da bi verni starši znali spodbujati svoje otroke tudi za duhovne pravice. Prosim.